Če želite biti srečni, ne iščite najboljšega, ker nikoli ne boste prišli do konca. Iz tega, kar imate, izvlecite najboljše. Namreč celoten uspeh podjetja, celotna sreča vašega življenja je pravzaprav skrita v vas samih. Zato se morate temu posvetiti. In če želite biti uspešni tudi v podjetniškem svetu, potem si vedno na prvo mesto postavite osebni cilj. Poslovni cilj mora podpirati ta osebni cilj. In dinamičen model vodenja podjetja to omogoča. 20 let sem razvijal dinamičen model vodenja. Vzor sem si vzel naravo, kako narava vodi svoje procese. In tako bom vas naučil voditi podjetje in biti uspešen in hkrati srečen.